vsaka življenjska pot ima svojo zgodbo. Tudi v najtežjih obdobjih življenja lahko pridemo do spoznanja, da je življenje lahko tudi lepo. Pridruži se nam na spletu vsak torek od 30. avgusta do 20. septembra in prisluhni zgodbam tistih, ki so preživeli težke preizkušnje, a v njih odkrili dragocena spoznanja. Z nami bodo med drugimi tudi Nina Grilc, žena ponesrečenega deskarja na snegu, in priznana pisateljica Petra Škarja. Dovoliti si biti ranljiv ne pomeni šibkosti, ampak resnično moč, iz katere se rojeva pristna sreča. Več o dogodkih si preberi na spletni strani FUDŠ ali KVS Slovenija. Se vidimo!